Avstrijcem se je odvalil kamen od srca, končno se lahko veselijo zlata, pa čeprav le na ekipni tekmi. Naši severni sosedje so v svojem prvem današnjem obračunu naleteli na Slovenijo in jo premagali z rezultatom 3-1. Edino točko za Slovenijo je osvojila Ana Drev, ki je bila boljša od Carmen Talman. Ostale obračune pa so dobili Avstrijci. Pa predvsem je fajno občutek, ko priješ od cilj, pa premagaš nekoga, ki je tekmoval pred domačim občinstvom. Tako da je to super izkušnje. V velikem finalu so se na to pomerili Švedsko, ki pa je imela veliko smole. Najprej je Marija Pietilä-Holmner naredila napako, ter v nadaljevanju še Frida Hansdotter. Vmes pa je Marcel Hirscher prepričljivo dobil dvoboj s Harginom in po Oreju leta 2007 so torej Avstrijci ekipno spet svetovni prvaki. For sure, it was a lot of pressure, but our goal was today the gold medal, and we pushed us, and we have been fighting, and yeah, perfect. Švedi so osvojili srebrno medaljo, bronasto pa je v zelo tesnem obračunu s Kanado dobila Nemčija, odločala je le stotinka sekunde. Eno slabo izkušnjo je imel na tekmi Felix Neureuter, ko je takole trčil van Hrvat Zupčič, a kot vse kaže, do poškodbe ni prišlo. Jutri bo v Schladmingu prost dan, potem pa se bo vse skupaj nadaljevalo v četrtek z ženskim veleslalomom.